Tole je ena od danes zelo popularnih tablic. Razlog, da vam jo sploh kažem in omenjam, pa je ta, da me je v nečem spomnila na Elantro. Tisto tablico z logotipom jabolka namreč verjetno poznate in je baje in sploh. Skoraj da nima tekmecev, morda je ravno ta tablica konkurenčna. In tukaj se pokaže zanimiva filozofija. Dovolj, da je ta tablica enako dobra kot tista, boljša sploh ne rabi biti, pa je vseeno zanimiva za kupce. Da bi imela USB vhod, zakaj le? Enaka zgodba je tule, ker nekateri tekmeci, recimo Jetta, zadaj ne ponujajo gumba za odpiranje prtljažnika, ga nima niti Elantra. In ker se pri Jetti vodila lahko grdo zajedajo prtljažnike, pa vsem v redu tudi to. Utora za zapiranje prtljažnika pa tako ali tako ne potrebujem, ker si roko lahko obrišem kar v hlače. Takšna Elantra srednjo opremo Komfort stane 14.500 evrov, kar je 2000 manj od najcenejše Jette in okrog 500 evrov manj od dostopne Octavie, pri čemer imata obe šibkejši motor in malce manj opreme, čeprav tudi tukaj te ni veliko. Je pa Elantra, tako kot vsi Hyundai zadnjega časa, oblikovno celo morda bolj simpatična in enako dobro sestavljena. Prostora je dovolj, lega je malce bolj čvrsta kot denimo pri večjem i40, a volan manj komunikativen kot pri prej omenjenih tekmecih. Ker je primaren trg tega avtomobila Amerika, je pričakovano tule znotraj nekaj več trde plastike, a je dobro sestavljena armaturna plošča in zato ne škripa. Le barvno je malce duhamorna. Še beseda o motorju. Ta je zanimiv in 1,6 litra prostornine ponuja skoraj 100 kW moči. Ker gre za atmosferski agregat, pri nizkih vrtljajih navora ni veliko in je za suverenejše zmogljivosti motor treba malce bolj priganjati. Ampak grobega pritiskanja vseeno ne mara, je pa varčen in se boste zlahka vozili z okoli 7 litri porabe. Kot da bi vedel, da mora varčevati, ker poganja relativno poceni avtomobil.